Lepo zdrav, lep, dobro večer vsem skupaj. Vlada je na današnji seji med drugim sprejela tudi dva zakona in dve trošarinski uredbi. S temi akti naslavljamo oziroma skušamo omiliti draginske posledice oziroma posledice visokih cen energentov za ljudi in za gospodarstvo. V teh aktih je vlada sprejela oziroma državnemu zboru, ko gre za oba zakona, predlagala tako simetrične ukrepe, ki pač naslavljajo vse, kot tudi asimetrične ukrepe, s katerimi želimo omiliti tako imenovano energetsko revščino pri najbolj ranljivih skupinah. V prvem zakonu, oziroma, ko gre za splošne simetrične ukrepe, je tukaj nekaj pomembnejših ukrepov, naj jih naštejem. Eden, ki bo imel verjetno daleč največje pozitivne učinke za državljanke in državljane, oziroma za gospodinstva, je oprostitev plačevanja omrežnine, tako za priključno moč, kot za porabo električne energije, za vse odjemalce, za 3 mesece od 1. februarja do 30. aprila, kar skupaj z nižjimi trošarinami za električno energijo znižuje znesek na položnicah za 30 do 35%. Naslednji simetrični ukrep je, kot že omenjeno, znižanje trošarine na električno energijo na bistvu najnižjo možno stopnjo. Hkrati pa je vlada sprejela tudi uredbo, s katero se z 1. februarjem znižajo tudi trošarine za pogonska goriva in kurilno olje. In tudi tukaj smo šli na najnižjo možno stopnjo. Zdaj, vsi ti stroški oziroma izpad dohodkov in stroški bodo delno kriti pač z dobički podjetij, ki jim gre omrežnina za električno energijo, ko pa gre za stroške pri asimetričnih ukrepih, o katerih nekaj več v nadaljevanju, pa se bodo ti stroški krili iz podnebnega sklada. Ko gre za asimetrične ukrepe, s katerim naslavljamo več kot 500 tisoč tistih, za katere ocenjujemo, da jih je energetska draginja posebej prizadela, je zdaj osnovno orodje za naslavljanje tega problema, tako imenovani solidarnostni energetski dodatek v višini 150 evrov. Ta bo šel prejemnikom varstvenega dodatka, to je okrog 67 tisoč ljudem, ki živijo, katerih dohodki ne zadoščajo za preživetje in dobivajo dodatna sredstva iz socialne mreže. Potem bo šel upokojencev, ki prejemajo do 1000 evrov pokojnine. Šel bo invalidom, šel bo velikim družinam in še nekaterim drugim ranljivim kategorijam. Skupaj bo ta solidarnostni dodatek izplačan v višini 106 milijonov evrov, posamezniku pa v višini 150 evrov. Vlada je sprejela tudi zakon, s katerim naslavlja problematiko dviga cen energentov, visokega dviga cen energentov v zadnjem času za gospodarstvo in kmetijstvo, o tem pa bo več povedal minister za gospodarstvo. Za njegov resor je tudi predlagatelj tega zakona. Tukaj gre za okoli 70 milijonov te asimetrične pomoči za tiste gospodarske subjekte, katere je ta energetska draginja najbolj prizadela.
Zdaj tukaj gre za enkraten ukrep, pri vseh prejšnjih ukrepih pa gre za veljavnost 3 mesecev, se pravi od 1. februarja do 30. aprila. Računamo namreč, da se bo po tem času situacija na energetskih trgih v veliki meri umirila, takšne so tudi napovedi Evropske komisije. Kolikor se to ne bo zgodilo, ima seveda vlada možnost, da predlaga podaljšanje vseh ali samo nekaterih ukrepov. Toliko zaenkrat z moje strani, zdaj predajem besedo ministru za gospodarstvo. Ja, pozdravljeni vsi skupaj. Ko sem stopil kot minister v vlado, sem si med prioritete zadal aktivno gradnjo dobrih odnosov z gospodarstvom. Prepričan sem, da smo zaradi medsebojnega spoštovanja s podjetniki in zaradi stalne pripravljenosti na dialog, pogajanja ob epidemiji začeli v dobrem vzdušju in tudi zaradi dobrega odnosa smo tako hitro slišali klice tistih, ki so zaradi visokih cen energentov prišli v težave. Zato je potrebna nepovratna finančna pomoč gospodarstvu, predvsem energetsko intenzivnim podjetjem. Rezultat dela ministrstev je ukrep za pomoč gospodarstvu in kmetijstvu in to je opredeljeno v zakonu o ukrepih za omilitev posledic dviga cen energentov v gospodarstvu in kmetijstvu. Ponovno smo poskušali stakniti glave, našli rešitve in te sledijo isti logiki, ki so našo državo uvrstile med gospodarske zmagovalce te krize. Ponovno vlagamo v ljudi in podjetja in zato mislim, da bodo ti ukrepi omilili marsikatero težavo, ki je zaradi cen energentov nastala. Najprej nekaj podatkov. Po anketi, ki jo je januarja letos izvedla Gospodarska zbornica Slovenije, je samo 43% podjetij za letos v celoti opravilo zakup elektrike. 21% podjetij je zakup opravilo tudi za plin. 10% podjetij pa za letos nima zakupljenega niti ene kilovatne ure električne energije. 51% pa tudi dobene enote zemljskega plina. Zato smo v zakonu določili, da so pomoči upravičene pravne ali fizične osebe, SPI, ki so bili registrirani v Republiki Sloveniji za upravljanje gospodarske dejavnosti do 1.12.2021. Pogoji, ki jih morajo izpolnjevati pa so, da ima podjetje vsaj 5 zaposlenih, da podjetje ni bilo v težavah že na dan 31.12.2019, da ima v strukturi vseh poslovnih odhodkov vsaj 5% stroškov energije v poslovnem letu 2019, da ima stroške energije v poslovnem letu 2019 najmanj v višini 10 tisoč evrov in da mu bodo stroške energije v letu 2022 v primerjavi z letom 2021 narasli za več kot 30%. Za dodelitev pomoči bodo morali upravičenci do 31.3.2022 na FURS prek informacijskega sistema predložiti izjavo. FURS bo pomoč v enkratnem znesku izplačal do 20.4.2022. Če bo upravičenec naknadno ugotovil, da je zahteval previsok znesek, bo moral preveč izplačana sredstva vrniti do 31.1.2023. Ocenjena finančna sredstva zakona znašajo 70 milijonov evrov in bodo zajela približno 14 500 gospodarskih subjektov. Shemo pomoči mora najprej odobriti še Evropska komisija, zato bo objavljena naknadno v uredbi, ki jo bo pripravilo ministrstvo in sprejela vlada. Podjetjem bo pomoč dodeljena na podlagi sheme, in višina pomoči v enkratnem znesku je odvisna od višine prihodkov, od prodaje in deleža stroška energije v celotnih poslovnih odhodkih. Pričakujemo, da bo najnižji predvideni znesek pomoči 50 evrov za najmanjše gospodarske subjekte, ki zadostujejo pogojem in za najbolj energetsko intenzivna podjetja se ocena vrti okrog 2 milijonov evrov.
Višina pomoči ne more presegati 60% nastale škode upravičenca iz naslova zvišanja cen energentov. Zakon pa ureja tudi pomoč na področju kmetijstva. Namreč, nosilci kmetijskih gospodarstv imajo zaradi posledic vpliva povečanja cen energentov in mineralnih gnojil, povečane stroške v kmetijski predelavi, cene energije in maziv so se od novembra 2020 do novembra 2021 povečale za 39%, za kar 144% pa so se v enakem obdobju povečale cene gnojil in sredstev za izboljšavo tal. Agencija Republike Slovenije za kmetijske trge in razvoj podeželja bo na podlagi podatkov iz uradnih evidenc najpozneje v 30 dneh od uveljavitve predpisa odpremila informativno odločbo. Finančno nadomestilo se dodeli v obliki pavšala na hektar zemljišča glede na vrsto dejanske rabe. Zakon določa, da se sredstva glede na vrsto rabe razdelijo na naslednji način. Trajno travinje 49 evrov na hektar, trajni nasadi 138 evrov na hektar in orna zemljišča 105 evrov na hektar. Za ta ukrep je predvidenih 25 milijonov evrov sredstev, prijelo pa jih bo približno 41 tisoč kmetijskih gospodarstev. Upozoril pa bi na to še enkrat, kar je povedal tudi predsednik, da so dodatni ukrepi za gospodarstvo oziroma za vse uporabnike tudi nižje omrežnine in trošarine, ki so pripravljene na Ministrstvu za infrastrukturo in Ministrstvu za finance. Kot sem že na začetku dejal, da vlagamo podjetja in ljudi, verjamem, da je Slovenija močna toliko, kolikor je močno njeno gospodarstvo in zato tudi zdaj ne puščamo nikogar zunaj. Verjamem, da bo omenjena pomoč pomagala prebroditi težave podjetjem in kmetijskim gospodarstvom na srednji rok, dokler se cene energentov ne umirijo. Služijo pa te težave tudi kot opomnik vsem nam, zakaj se digitalna in zelena transformacija nujno morata izvesti in zato pozivam podjetja, naj izkoristijo vse razpise, ki smo jih in jih bomo pripravili na Ministrstvu za kmetijstvo in na Ministrstvu za gospodarstvo, da se naša odvisnost od energije zmanjša. Hvala. Ja, hvala lepa. Zdaj dajem besedo še podpredsedniku vlade, ministru Mateju Toninu, ki je zaradi zdravstvenih razlogov z nami nadaljavo. Prosim. Lepo pozdravljeni vsi skupaj. Današnja seja vlade je pokazala, da vlada misli resno in da če nekaj rečemo, potem tudi storimo. Po 10 različnih koronskih paketih je zdaj prišel še poseben paket, ki se dotika te energetske krize. Težak je cirka 200 milijonov evrov, zdi se mi, da gre za zajeten zalogaj, ki bo pomagal tako ljudem kot tudi gospodarstvu. Ukrepi se dotikajo več kot 700 tisoč naših državljanov, ki bodo prejeli 150 evrov. Poleg teh 150 evrov se bo na položnice za elektriko leta zmanjšala za približno tretjino, kar je tudi pomembno. In ne nazadnje, tukaj bi izpostavil tudi pomoč vsem tistim, ki so etažni lastniki, da bodo lahko zemeljski plin kupovali pod istimi pogoji kot gospodinstva. Zlasti za večstanovanske objekte je to tudi zelo pomembna rešitev. Paket je po moji oceni primerno temperan. Sami veste, da je bil praktično ob koncu prejšnjega leta sprejet PKP 10, da se je šlo v realizacijo in da so ljudje pomoč PKP 10 tudi čutili. Potem smo imeli seveda velika pričakovanja od zakona o dohodnini, ki bi praktično vsem ljudem prinesel više plače in je bil to še en dodaten korak, konkretna pomoč tudi vsem tem energetskim podražitvam. Žal ga je zaustavila Levica zahtevo za referendum in danes smo tukaj, ko je vlada sprejela ta poseben energetski paket.
Ne puščamo nikogar, kot je bilo že rečeno, gre za tiste najbolj ranljive, ki dobivajo socialno pomoč ali pa varstveni dodatek. Gre predvsem za družine, ki imajo zlasti z majhnimi otroci precejšnje stroške in pa seveda tudi za upokojence, ki so še posebej ranljiva skupina. Ključno sporočilo je, da se ljudje lahko na nas zanesajo in da vedno, ko bo potrebno, bo vlada tudi odreagirala. Ja, hvala lepa. Zdaj, kot vidim, kakega velikega interesa za vprašanja ni. Dodal bi samo še to, da tudi s temi, z obema zakonoma pa z uredbama, ki so bili danes sprejeti, mi se naslavljamo tako težave ljudi, ki so najbolj prizadeti zaradi visokega dviga cene energentov, kot tudi gospodarstva, tako da pač ohranimo potencijale družbe. Socialno državo pa tudi kondicijo gospodarstva pristop je enak, kot je dejal minister in podpredsednik vlade, kot je bil pri sprejemanju protikoronskih paketov in tista izkušnja nas je naučila, da je treba pač ravnati tako simetrično kot asimetrično, ta pristop ponavljamo in smo prepričani, da bo enako uspešno dobro vseh, tako kot je bilo tudi naše reagiranje na zdravstveno krizo v času epidemije. Hvala lepa, s tem tudi zaključujemo novinarsko konferenco. Hvala.